Oziroma v istrskem narečju, tam bod do danes se imenuje novi album, ki ga je vsestranski glasbenik in zabavljač Igor Milkovič Lija predstavil v koprskem gledališču, kaj ta avtorja so še pred leti imeli za skromno istrsko kopijo Iztoka Mlakarja. Tokrat pa je, kot ugotavlja Iztok Presl, tako glasbeno kot emocionalno naredil velik korak naprej in navdušil obiskovalce. Igor Milkovič je skoraj 30 let virtuozno, ali preigraval najboljše komade svetovne rock in pop scene, dokler ni navdihnjen z Mlakarjevimi kanconami v dialektu odkril lastno ustvarjalno identiteto. Potem ne tega dnes reči, hej, ne bo samo Iztok Mlakar tle rasturo, bo tudi on. Ma, točno tako, Iztok je zbral vse možne dialekte, pero je spustil moje, ne? Ej, sem mogo narediti jaz. 300 glavo občinstvo se je zabavalo tudi med rahlo predolgimi pauzami, ki jih je Igor zapolnil z duhovitimi domislicami in rahlo stalimi štosi, ki polno reči vsakokrat zažgejo, če tudi na meji vulgarnosti, tako kot nekatere pesmi, s komaj prikritimi mesenimi asociacijami. Odmakne, bon dan, kada si pa si tu pupili. Danes moraš, a? Odmakne, kada je da vidiš bon dan. Malo bolj ste tudi vulgarni, da moraš. Ja, a nismo vsi. Vsakodnevnem življenju. Zakaj bi bežali vsakega dnevnega življenja ven, če smo taki, tako? Ni nič. Jaz mislim, da odr prenese vse nas, ne? Ste razumeli vse? Ja, za nas domačine ni problema. Za forešte on niste razumeli preveč. Vse sem razumel. Vse? Vse, čisto vse. Jaz govorim tudi po noče. Tudi štoce ste razumeli? Ja, vse smo razumeli, ja. Zato, ker so stari ali zato, ker so dobri? Ker so stare in dobre. Kot drugi njegovi vzorniki, Lucio Dalla in Adriano Celentano, Igor v pesmih poveličuje pol preteklost s pristnejšimi medčloveškimi odnosi in prvinskim sonaravnim življenjem na podeželju, kamor se je presegnil šele v zrelih letih. Nekoč smo bili bolj prijatelji, nekoč je bilo lepše in to. Zdaj je tako hudo? Ma mislim, da ja. Mislim, da je hudo. Mislim, da zgubljamo ta občutek složnosti, ta občutek spoštovanja in da drugega. Samo boj za prvo mesto, po moje. Ni več... Jaz sem izbral res v tem projektu malo sociale, malo duhovitosti, malo politike, vsakega malo. Vse je nič novega. Pornografije. Je presledek v mesto. No, po odzivih občinstva so reči, je Igor zadel žebriče kar v pravo glavico, še ravno pravi čas, da ga vsi razumejo, in prejem bi pristna domača beseda odšla med iz umrle eksotičnosti.